Matjaž Kopitar, še ena pripravljalna tekma je za vami. Kazahstan je tudi na svetovni lestvici višje rangiran, ampak vi praviloma ne razmišljate tako, da je nekdo potem boljši. Kaj bi rekli po današnji tekmi? Je zelo koristna tekma, pripravljalna, bistveno trš nasprotnik kot Italija, tako da imamo kar kaj zavideti, kar kaj zapovedati fantam pred jutrišnjo tekmo. Žal nekako no, poraz, ampak čist nezadovoljni tudi ne smemo biti. No. Tako da bilo je nekaj dobrih stvari, bile so tudi normalne da napake, ne, na katere bo treba upozoriti, ampak mi bomo to storili, se pogovorili in jutri pa se pripravili in probali boljše odigrati kot danes. Brez dvoma pa povsem drugačen nasprotnik od Italija, to se je tudi pričakovalo, na to ste opozarjali in danes na sestanku in danes po dopoldanskem treningu. Ja, normalen, da ne, to je čist nekak, če lahko rečem, drug tip reprezentance, tipično rusko, tehnično zelo, zelo močni, samozavestni, tudi zelo trdo igrajo, tako da kako sem že prej omenil, no, pravi nasprotnik, prava pripravljalna tekma ne vem, tako sem rekel, no, pozitivne stvari bomo poudarali, seveda pa tudi negativne. Razmišljati, da je sedaj karkoli narobe, je brezpredmetno, kajti Kazahstan konec koncev že konec tedna začenja svetovno prvenstvo skupine B, slovenska vrsta ni še popolna in ima še obilo časa, videlo pa se je marsikaj danes, na kar boste upozarjali fante v nadaljevanju. Ja, zdaj v bistvu neke izgovori iskati mi nismo, ne, mi nimamo, nam manjkajo te top igralci, ne, to moramo poudariti, ne, in dva na branilskih mestih in štiri od spredje, ne, tako da to sigurno se pozna, predvsem v igri na powerplayu, ne, kjer bi mogli v normalnih razmerah doseči kakšen gol, če želi spaš tekmo zmagati. Sicer je pa to tako, ne, tako že prej omenil, oni so višji rangirani nekako od nas, nikjer ne piše, da bomo mi zdaj kar po tekočmu traku premagovali vse. Ne. Mi se trudimo, te fanti se trudijo, noč ne moreš reči v tej smeri, ampak pač tukaj so pa še napake. Ne. Če pogledamo jutri, nova tekma, dobesedno posebne priprave na to ne bo jutri v največji meri razdrsavanje, seveda bo strokovno vodstvo pregledalo, pogledalo, kar ste že omenili, se jutri obetajo kakšne zamenjave tudi v peterkah, konec koncev sta tu nova dva igralca, ki bosta jutri kandidirala za igranje na tekmi. Ne, igrala bosta oba dva, seveda danes nista igrala iz razloga, ker so pač imeli imeli ste dve tekme v dveh dneh, ne, tako da zdaj neko poškodbo riskirati brezpredmetno, tako da one dva sta že danes bila tukaj z nami, jutri bosta seveda zasedla svoje mesto v ekipi in gremo tukaj naprej. Lahko že razmišljamo, oziroma že veste, kdo sta tiste dva, ki jutri ne boste igrali? Trije najmlajši. Danes smo imeli enega več, tako da jutri v bistvu te mladi trije nabe igrali. Hvala lepa. Prosim. Žiga Jeglič, prišli, videli, ne zmagali sicer, ampak lahko bi rekli, lepa predstava za začetek, spodbudno. Ko se vrnete nazaj v reprezentanco, enostavno vedno po svoje zaživite. Kako gledate nas skupaj? Ja, res se super počutim med temi fanti in v tej ekipi, tako da zmeri z veseljem vračam na vse zbore, tako da danes je bilo žal nismo uspeli zmagati, imeli smo zelo veliko priložnosti, predvsem prvih 15 minut, pa smo nekoliko padli tam, če bi izkoristili tiste priložnosti, bi mogoče se tekma čisto drugače odvila, ampak pol so oni pokazali tudi, da znajo igrati predvsem v napadu, moramo popravljati svoje napake, predvsem v obrambi, predvsem tista prva podaja iz obrambe tretjine, da ni netočna, da je močna, da je na palcu, da ne pride do napak, da ne pride do kontra napadov in mislim, da če bomo naslednjo tekmo
to popravili in seveda zadeli kakšen gol več, bomo sigurno zmagali. Dve tretjini tega udarnega napada je sedaj tu. Luka Bašič je danes igral z vami. Mladenič, ki se kar do dobra uveljavlja in zna slediti in poskuša slediti, to je zelo pomembno. Ja, seveda, mogoče je mečken manj časa z nami, ampak talentiran igralec, tako da da smo zaigrali predvsem, mislim, še enkrat hočem reči, predvsem v napadu, da smo zaigrali kar dost dober. Manjko je še tisti zaključek, tisti boljši streli, tisti mogoče tista še ena podaja več ali pa manj. Tako da, in pa seveda mogoče malo na powerplayu tista uigranost in to se bo tudi spremenilo. Kakšne bojazni, da je tu že neučinkovitost, enostavno ni? Ne, sigurno ne. To je prva tekma. Tudi mogoče bomo, ko bo šlo zares, še bolj stopili skupaj in pokazali tisti naš karakter, ki ga imamo, ki smo ga že pokazali. Ampak seveda je pa treba se mogoče tudi malo zamisliti sam pri sebi in naslednjič še bolj delati, še bolj si želeti in pa se bolj zbrati pred nasprotnikom in golom. Kazahstan pa je še enkrat potrdil, da je sicer na svetovni lestvici više, čeprav bo igral skupino B, zahteven nasprotnik in tako bo tudi jutri. Ja, seveda, oni igrajo dober hokej, vsi so zelo tehnično podkovani, vsi so visoki, močni, znajo drcati, ampak nekako, če prideš v njihovo tretjino, se malo mečkan časih poderejo in takrat moramo mi iskati svoje priložnosti s tisto disciplinirano igro in pa z dolgimi napadi v njihovi tretjini in pa veliko strelni gol. Hvala lepa in srečno. Hvala tebi. Torej, upravičilo, drugi ne, gol, ampak tale tekma precej drugačna kot recimo s Hrvaško, čeprav zadeti v dresu slovenske vrste nekaj posebnega. Kaj bi rekli po tako zahtevni tekmi in pa po treh tekmah, ki ste jih od sedaj odigrali v izbrani vrsti Tomaripor? Ja, mislim, da so priprave zelo naporne. Že od prvega dne delamo velikih, dvakrat na dan smo na ledu plus suh trening, tako da se pozna tudi malo trujno, ampak to ne sme biti izgovor. Danes mislim, smo igrali eno boljših tekem, tako da moramo se naprej držati plana priprav in igr. V tistem prvem delu tekme, v tistih prvih 20 minutah, predvsem na začetku ste celo znali unovčiti svojo igro, nekako osiliti svoj način igre. Tudi sami ste imeli še eno lepo priložnost za povečanje prednosti na 2-1, pa se ni šlo po njihovem golu, pa so nekako oni prevzeli pobudo. Zakaj? Ja, ne vem razloga, ampak mislim smo, da so začutili, da lahko tudi oni igrajo, mislim, da lahko držijo ta pak. In mi smo jim to postili, nismo bili dosti agresivni, pa premalo smo jim zapirali srednjo tretjino, kar je bilo pa tudi odločilo na konc, da so zmagali z minimalno zmago. In če pogledava sedajle samo še tole, biti s temi fanti, ki so si priigrali olimpijske igre v Sočiju, to je nekaj posebnega, nekaj ziv. To je čast in privilegij. Mislim, da je to nekaj najlepšega, kar se tako zgodi v hokejski karieri. In vesel sem, da sem tukaj. Hvala lepa.